Smo v prvem polčasu smo super igrali in obrambi in napadu. Zadeli smo odprte mete, obrambi dobro stiskali. Vedeli smo, da ekipa, ki je malo slabša na šutu, kot pa v prodoru in pod košem, to smo v redu izkoristili in pa to prednost držal čez celo tekmo. Je res, da smo zelo izenačeni, tudi se borimo za to peto mesto v končni razvrstitvi in zdaj smo se s to zmago nekako maščevali za tisti poraz tam v gosteh, pa tudi približno temu petem mestu.